vi snažaki živimo. Repamo, skačemo, zimo, živimo. Delamo kepe, pišemo hite, ustvarjamo glasbo in najboljše bite. Snežaki, snežaki, snežaki smo mi. Snežak ni ga vsak, snežak se naredi. Snežaki, snežaki, snežaki smo mi. Dejmo vsi en glas, snežaki kul so vsi. Jo, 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 pozdravljeni na ta šov. Šov za vas ljudi, te posebni ste tudi vi. Pozdravljeni na Snežko viziji, kjer se vam bo predstavil mnogo talentiranih snežakov. Pa ne samo snežaki, tam boste tudi vi. Iščemo torej talente, jih imate tudi vi? Če bi jih radi delili z nami, se hitro prijavite na Snežko vizijo. Posnetki naj bodo dolgi okoli 1 minute. Pošljite jih na ta naslov. Morda pa bote letos vi osvojili nagrado. A še to zmagovalec bo predstavil na prireditvi v Škofji Loki. Se vidimo na Snežkovi viziji. Še prej pa 4. decembra na Božičnem bazarju, kjer bomo pekli palačinke, igrali srečelov, peli, plesali in mogoče tudi kakšno snežno zarepali. Se vidimo!